Živjo in lepo pozdravljeni v novi sezoni oddaje Potep z Lejo. Tokrat pa v moji družbi prva gostja, ki je izjemno simpatična, poduhovljena in fantastična igralka Mojca Fatur. Živjo! Mojca je v bistvu Primorka, tako da v hribe ni glih fajna hoditi. Sem pa kogams na skalah. A res? Ja, hitra. Super, da bova pa lažje gledale, ne? Vam pa jaz sončno očala zase, pa tudi zate, tako da dobiš sončna očala nova iz spletne trgovine Moje leče.si. Wow, hvala. Upam, da ti bojo všeč. A bo? Krasno se vidi. Vice. Kakšna lepa, lep ta filter. No, zdaj pa lahko štartava. Da še pokaževa, ne, od kje bova štartali, parkirali sva tukile. Greš mička naprej od pizzerije v bistvu pri gradu. Zdaj greva pa kam? Na Kamnek. Kamnek, nismo še bili. Ne. Drugače si pa verjetno taka športna. Deklina, ne? A ti zgledam? Zgledaš tako, ja. Ja, vidi stvar, to smo igralke, ko znamo se dela, da smo vse, kar nismo. Jaz sem bila od nekdaj ful dropčkana, pol pa med akademijo sem se res ful razgonžala. Sem se 10 kil zredila med akademijo. Posledica ima vsega sorte in žuranja in hrane ob neprimernih urah in stresa in vsega. Sem po naturi pač drobčka, ampak je res, da zdaj, odkar imamo psičko Olivijo, grem čisto vsak dan z njo, zjutri čez Golovc. Super. Tako da je ura pa pol do dve hoje, evo. O, bravo. Pa po vseh upravkih in vseh hodim s kolesom. Zdaj imam pa mislim, da dve poti. Ena je tako gor, bolj ta strma, ena je pa bolj položna, kam bi šla. Ej, meni je čisto vseeno, kar se strmine in tega tiče. Kaj misliš, da bo bolj fletno? Vena čekaj, bo pogumni pa kao rečeva, greva po ta strmi. Veš da. En gospod, ki smo ga tam srečali, je rekel, da onka teče rab 19 minut. Tako da piše na hribi.net, da je 1 uro, jaz pa mislim, da bova v 40. Kaj pa ti misliš? 45. Okay. Kaj sva prej govorile o postavi. Mojca ima 3 otroke, pa zgleda tako. A si si od vedno želela 3 otroke ali je to potem poznej prišlo? Ne, jaz sem si od nekdaj želela ful velike družine in ko sem bila tako v najstniških letih, sem skozi govorila, da bom imela 8 otrok. In seveda vsak fant, ki sem ga imela, je bil sam. Bežmo. Zdaj jih tudi jaz ne bi imela. Ampak ja, kar nekaj mojih bratrancev in sestričen ima zelo velike familije, tako da, ko smo se dobivali na teh družinskih piknikih, se je meni to seveda zdelo. Ker jaz imam brata, ampak je 14 let starejši od mene, tako da sem bila praktično skoraj kot edinka. Aha, super rekla. In me je pol tako fasciniralo to, ko je bilo glasno, pa dogajalo se je, pa tako so bili povezani. Ampak 3 mi zadoščajo. Sklemnoma, ne, zdaj se v bistvu, to mi je bilo tako smešano, spoznala na Agrafat in ti si mislila, da je on Anžej Dežan. Joj. Kako? Ej, vse sem se pol pogovarjala, ker pol zdaj, ko sem to objavila, mi je cel kup ljudi napisala. Pazi, Leja. Ja. Kako, pa vse si nista nič podobna, ampak... Včasih je imel očala. Ja, in ful podobna očala sta imela. In ful podobno frizuro in če greste pogledati ta video, ko Kleman imitiran že, sorry, ful sta si podobna. Ja. In jaz Klemna takrat nisem itak valjda poznala, on je bil prvi letnik, torej medijsko še ni bil poznan, jaz ga nisem imela kje videti in pač vidim tega tipa in to je Anžej Dežan. Čak potem uradno pač spoznala sta se pa... Uradno sva se spoznala pa med študijem predstave Ljubezen Ane Frank v koprskem gledališču. Tamle so pa kovce, ne? To toče nisem bila. Res ne? Ne, jaz sem ful malo prehodila. Pač ja, Pohorje sva z očijem eno poletje skoraj celo prehodila, drugače pa
Še na sedmera Triglavska sem šla s helikopterjem, ker smo snemali oddajo vodnikov. O, blagor, dober. Ej, koliko je pa noro. Te jaz malo posnamem. Ja, lahko. No, dej. Da vidimo, če imaš to žilico. Dej. O, oh, wow. Lejte zdaj Leo, kako gre kot mladi gams. Vem zdaj, zakaj si to naredila. Da se mene urit kaže, ne? Če imaš pa take lepe pajkice. Evo, še zajla. Dobro si se to spomnila. Ja. Dobro ti gre. Midve z Mojco zdaj ugotavljava, kaj pomeni ta markacija. Mislila, da je to tako težko. Sam mislim, da ni. Viš, da ne. Jaz še nisem videla črk. Jaz tudi ne. Markacije. V primorski von mi je klele. Ja, pa mogoče je zaradi vseh teh borovcev. In sva že, skor že na vrhu. Bom mogli še enkrat gor pa dol, ker je bilo tako malo. In smo na vrhu. Jej! Kamnek. Zdaj bova pa še videli, kaj ki bo v zadju. Tamle je Storžič pa je. Tata najvišji, ne? Ja, ko je še zasnežen. To mislim, da še rabiva kondicijo, da bo prišle do gor. Ti imaš v bistvu tri glavne tudi v planu. Ja, sem. Nekoč. Tam je Tržič, tam je Storžič, tukaj pa srce. Više kot Šmarna gora. Imam dobro in slabo novico. Slaba je ta, da je danes ponedeljek in da so vse restauracije skoraj zaprte. Dobra je pa ta, da sem jaz nekaj skuhala. Res? Ja. To je odlična novica. Ok, to sem naredila jaz, to pa moja mami. Zdaj už lahko bi probala. A so to brownie? Ja, zdaj pa, a ti bojo ful všeč ali pa ful ne. Zakaj? Bodi probi. Čak. A so s fižolom? Pa boš videla. Tukaj imamo ekstra fancy krožničke. Tole, wow, restauracija. Tako pa lepa še maline sem zmiksala. Wow. Sem imela prav, je fižol, a ne da? Kako veš? Vse vem. Je zato, ker si bolj na vegi, ne? Ja, pa vidim zdaj te tamne koščke. No, da vidimo zdaj. Mm. A je dobro? Ful dobro. A ugotovi še kaj drugega noter? A so datli? Ja, bravo. Evo. O, oh, wow. Ne, ne bi. Ful dobro. Pa še... Presni kakav? Ja. Kada bi z mano delala. Lea, kuharske oddaje so naslednji korak. No, to pa res. Mogoče bomo pa... od zdaj naprej ne bomo več v gostilne hodila, ampak bom kar jaz kuhala. Boljš od mene ali od moje mami. Aj. Bez različno. Tako različno, da težko. Ampak oboje ful okusno. To je pa rižava moka, prosena moka pa kokosova moka. Pa suha sadje. In ful sočno, oboje. Tu imamo pa grahov namaz. Ja. Pa kruh z družmi. Ki je v bistvu ajdol. Wow. Bova pa pol. Kar dober sva popapcali. Oh, odlično, ja. Fajn sva potamandali. Mandarine so pa ostale.
A ja, drugač vse je bio. Zdaj že kar nekaj časa nazaj so te podkrili mielodisplastični sindrom, ki velja za neozdravljivo bolezen. Ampak ti si v bistvu dokazala, da se da z močno voljo in delom na sebi marsikaj doseči. Mislim, načeloma se jo da pozdraviti, ampak s transplantacijo kostnega mozga. Mislim, oni so mi rekli, je neozdravljivo, tako ja. Da ne vem. Meni transplantacija ni dišala, ampak je pa, sem pa spoznala še eno gospo, zadnjič me je ustavila, meni prireditvi in je rekla, veste, da sem jaz tudi imela in sem se tudi pozdravila. Tako da, marsikaj se da narediti. Ta prva faza si se lotila najprej, da si prehrano spremenila, ne? Čeprav razumem, ali je bilo kaj druzga. Ne, najprej sem jaz zelo naivno mislila, kako bom jaz. Vsak dan si sočla en liter zelenjavnih sokov, sem to vse preštudirala, kjer sok je za kaj. In to sočim, ne vem, sočim en mesec, se ne zgodi nič, se ne premakne nikamor in takrat me je pol malo, sem malo klecen se, kao moj bok, mogoče pa ta stvar vseeno ni tako enostavna, kot sem si jaz na notri mislila. Ma s hrano ni toliko, jaz sem že prej smo dali mleko in mlečne izdelke vse ven, mesa že tako ne jem, ampak ja, bolj sem bila pozorna na sladkorje, pa da je res so stvari še bolj sveže pa ekološke pridelave. Ampak pomembno se mi je zdelo tako razbremeniti telo, ker imamo v bistvu vsi, smo toliko, mislim, že elektromagnetna sevanja, razni speči virusi. Dejansko tako, ko sem šla na ta razna testiranja, naprimer Klemen ima praktično zelo malo ima te senzibilnosti, se pravi, da neka negativni vplivi okolja na njega vplivajo. Jaz pa naprimer ta sreden sin svako lakmusov papir. Imava velike obremenitve, hitro. Skratka, razbremeniti telo čim bolj. Jaz, ko sem zvedla, se mi je zdelo, ok, znotraj nas definitivno, mislim, ta sila, ki biva znotraj nas, če vse to skreirala, mislim, le kakšen univerzum, sanjamo, govorimo, mislimo, načrtujemo, kreiramo, se ka pa ni vrak, da ona, mislim, da ta sila ne zna vsega poštimati nazaj v ravnovesje. In potem sem razmišljala, kaj naresti in sem rekla, ok, verjetno prvi korak je ta, da probam telo čim bolj povrniti v neko naravno stanje. Neko stanje s čim manj obremenitvami. To je prvo, da ta sila začne teči znotraj sebe in se reorganizira. Naslednji korak, ki sem si ga pa želela, da bi jaz znala slišati svoje telo, se pravi prepoznavati signale, ki mi jih daje, da bi jih znala razbrati in vedeti, kaj mi skuša povedati. Vsak bi rad, ne se prebudil, ne, ampak kako prid do tega? Zdaj ti si probala meditacijo? Ful stvari ja. Sem probala. Jaz sem v enem obdobju... Kako veš, kaj vse proba? Kako veš, kaj od tega res deluje? Veš, če toliko stvari probaš, pa dejansko ne veš, kaj je paril, pa kaj ni. Vse deluje. Zaradi tega, ker ni, da ti boš nekam šel in prideš domov iz nekega weekend retreata in si mali Buda. Ena stvar, ki ti je tudi pomagala pri tem, so recimo tudi te gobice, a ne? Kako pa v bistvu, ne vem, da če bi se jaz odločila za zdravljenje s tem, jaz ne moram te gobic kar kupati, ne? Nekje. Se pravi, moraš iti kaj na nek opret ali... Tega je zdaj tudi ogromno. V Sloveniji, ja. Ni treba tu peru. Ne, ne, ogromno je v bredu z razno raznimi svetimi rastlinami. Cel kup jih jaz sploh še prvič slišim in tudi na cel kup jih nisem nikoli probala, pa tudi ne vem, če jih bom. Imaš ajahuasko, imaš različne vrste kaktusa, imaš različne vrste gobic, imaš, ne vem, ogromno je tega. Je pa malo tako, da je tudi to zdaj ratelo malo modno. Ne vem, če bi čisto vsakemu sploh priporočila, ker se mi zdi, da niso vsi ljudje za to pot raziskovanja in tudi ne bi čisto vsakega, ki izvaja obrede, priporočila. Veliko mladih gre v Amsterdam, pa tam kup nore, pač te nore gobice, ne, in so pač zadeti in pol hodijo po ulicah in se pač smejo in to je pač cel point. Ne. Kako pa v bistvu ti veš, da bo pri tebi delovalo tako, da se ti odpre, ne vem, zavest malo širše? Jaz mislim, da je pri vsaki stvari pomembno, na kakšen način ti k njej pristopaš. Ne? In če ti že pristopiš k neki rastlini s nekim spoštovanjem in zavedanjem,
njene zavesti, pač in česa zmore in si tudi ponižen v temu, je to sigurno recept za eno čist drugačno potovanje, kot če v tej rastlini iščeš samo, ne vem, eno kratkočasenje, odmik, zadevanje. Ta proces, recimo od tega, kar si izvedla pač za to bolezen, pa do same ozdravitve je trajal koliko leto pa pol? Pri meni mislim, da do momenta, ko sem jaz sama pri sebi začutila, da je to to, je bilo leto pa pol, pa ne vem, če sem že imela čist vrednosti take, kot jih imam danes, ampak mislim, da tle ni nekega recepta. Lahko se pri nekomu zgodi tako, lahko pri nekomu traja dlje. Jaz mislim, da je važno, da imaš zaupanje in to vero, da bo. Ampak jaz tudi vsakemu pravim, vseeno sodelovati tudi s klasično medicino, dokler res ne čutiš, da imaš v sebi eno to, en ta steber, eno moč, da veš, da boš zmogel. Je pa res, da ti si pa cel čas v bistvu preverjala, ne, a se stvari izboljšujejo, ali nisi kar pač pustila zdaj pa... Ne, jaz priznam, da na hematološko kliniko sem v enem momentu nehala hoditi. Aha, okay. Ampak prav zato, ker me je tam tako... Tako so bili pač ne, možnosti ni po naravni poti in to se lahko zgodi sem tako in tako in tako in se rekla, ma vraga milega, to me vsakeč so me čist v tla zabili. Prav, ko rečeš, fa, če tle ne vem 10 doktorjev in vsi rečejo, da ni mogoče, fa, mogoče pa res ni, ne. In zato sem se zmenila svojo osebno zdravnico, da sem enkrat na mesec kontrolirala kri in sem pa rekla, če bi se izkazalo, da bojo stvari se začele slabšati, definitivno bi šla na hemato potem, ne. Ampak ker so vse čas pomalem pa, mislim, rastle sem na ta način se opazovala. Ampak kri je res ful hvaležna, se to se jaz zavedam. Če imaš ti nekaj tako bolj neutipljivega, mislim, da je not, ker jaz sem po vsaki stvar, naprimer, ko se je meni kaj zgodilo, sem bila na neki delavnici ali pa karkoli in sem doživela en tak res aha moment in sem imela feeling, da so se neki premiki, sem si šla takoj stestirati kri. Aha, in je bilo? Ja, in naprimer so vsakič le vrednosti ful gor. Kaj pa se ti zdi, da je od teh alternativnih stvari najbolj pomagal pri ozdravitvi? Predvsem to, ko sem prišla do spoznanja, da moram začeti spuščati stvari. Spuščati, ko sem pač naletela na neke dokumentarce, vseh teh genetskih zapisih, celičnih zapisih, koliko je to lahko dedovano, toliko in toliko generacij, to mi je bilo tako epigenetika pa vse to. In ko sem to začela raziskovati in ko sem iskala metode, kako iz svojega organizma v bistvu spuščati te zapise, so se naprimer, takrat so se najbolj drastične spremembe. Zdaj pa pejva še malo raziskati tole. Tale prelepi vrh, oziroma, a greva mogoče pogledati še 5 minut kle v to stran, kaj se še kle levit? Dejva, ker je res čudovito. Nama ni bilo dovolj, tako da greva še malo naprej. Sicer ne veva kam, ampak pustiva se preseneti. A to je najlepše. Kako lepo, ko ljudje tukaj hodijo. Tako. Ano, da. Ja, meni je to tako sem lepo. Sem si tako, da je en tak nov trend, ki je ful dober. Ne, ampak da med tednom, veš, mislim, jaz sem itak navajena, mi na obali že kot mulci, ja, je izraz, ne, greš en džiro, sprej gremo en krok bi bilo, in mi smo skozi, že kot mali, ding dong, čau, ki gremo en džiro, in mi smo hodili in hodili in hodili. In je pravo mi Klemen, da tam pri njih ni bilo te kulture, imamo je bilo prav hecno tok. Mi smo se tako, mi se nismo dobili pa ne vem nekam. Ne, mi smo že malo mulci, ti pravim tudi v osnovni šoli, si se dobil in pa si 2 uri hodil tam ob morju in čokolav. In da. Aha, ti si v bistvu skozi, a ti si že kot mehna govorila, ne? Seveda. Vedno me je zanimalo, zakaj se Primorci skoraj nikoli ne kopate pa živite čist pri morju. A si ti tudi ena takih? Ne, jaz se. A se? Jaz se skozi kopam. A, že vem, na kaj me spominja, na Igro prestolov. Ja, da, ja. A si gledala to serijo? Sam, ampak zadnja sezona. A te razoče mene tudi, grozen. Oba skleno, so bila prav ono, kot da bi te en okloftal. Lani smo bili ful dol na jugu Hrvaške in smo potem šli sem tako na izlet v Dubrovnik in smo zaradi otrok šli na to turo Game of Thrones v Dubrovniku, ampak je bilo ful dobro. A veš, kaj premalo krat pomislimo? Ja. Če pogledaš, kdo je tvoj najbližji, ne bi rekel glih sorodnik. Ampak lej, kar ti izdihneš, kdo vdihne? Drevo. In kar drevo izdihne, kdo vdihne? Mi. A veš, mi smo ves čas... Povezani, ne? Ja.
In jaz vidim, ko grem tam na te redne sprehode na golo, smo eno jaso, imam dve drevesi in prav čutim, kako je ena nosi ful bolj moško zavesteno žensko. In vsak dan se pač ustavim tam in par minut sem tako. In čutim prav, kako začne, ne samo ko diham, ampak kot da iz mene najprej izteka, prav izteka, izteka, izteka. In ko se čisto izpraznim, začne vame pritekati. In ko se je to prvič zgodilo, sem se ful ustrašila. Tako, moj bog, kaj je zdaj ta neka energija, ki hodi vame? Dokler nisem ozavestila prav tega. Ma ne, to je moja izmenjava. Mislim, mi ves čas drevesi izmenjujemo. In potem je bilo tako lepo, ko sem pomislila, da drevo ne samo mojega diha, ampak vse, kar sem jaz pripravljena spustiti, sprejme. In potem se mu lahko zahvalim s tem, da jaz sprejmem to, kar on daje. In je en tak krokotok. Hvala za razlago. Prej mi je bilo čuden, da so ljudje objemali drevesa, pa nisem razumela, zdaj mi je pa nekako logično. Ja, ful je lepo. Midve kar hodva in debatirava, ampak če bova šla še malo bolj naprej, bova že do kops prišla, tog časa pa ni. Jaz sem te hvala vprašati, ali se boš kdaj pisala v prihodnosti Slakonja? Po mojem ne. A si tako antiporočni tip? Ene ženske so tako, da sanjajo poroko celo življenje, ene pa pravijo, da pa nikoli. Midva sva zaročena. Res. In zdaj bo letos bo 12 let za roke. Aha. Ampak vsakič, ko se en mu da, da bi organiziral poroko, se drugmu ne da in obratno. Okay. In sva skos, kaj pa če še počakava, tako da slabo nam kaže. Mi smo pa povedali, da si tudi pravličarka in da si v bistvu svojo prvo pravljico ful časa skrivala oziroma jo nisi izdala, a ne? Ja, nisem je glih skrivala, ampak pač kar obležala je tam v predalu, tako kot se večkrat zgodi nam umetnikom s kakšnimi stvarmi. Pol pa med temi karantenami, ko smo vse prebrali, pa nismo mogli v knjižnico, pa nismo mogli v knjigarne, sem si jaz začela izmišljevati nadaljevanje. Okay. Ker me je prestrelilo, da bi to lahko bili 4-letni časi. In sem pol v bistvu čist za svoje otroke to spisala, tako kot se mi je zdelo lušno, ko je en tak družinski projekt. Sem to mislila, mogoče bi pa Mila ilustrirala in da bi bile sem tako za fanta, za darilo. In pol je tako naneslo, da so zdaj pa na voljo vsem otrokom. Zdaj pa šprint dol. Ja, zdaj pa dol v dolino, opa, čeprav morava kar pazljivo gledati pod noge. Sicer sva malo zalutali, ampak se je splačali, ker sva zdaj prišle tukaj do ene klopce, kjer je razgled na Tržič. Krasen. Mi sva še v bistvu tako govorila vse naokoli, to, kaj pa glavno delaš, pa sva še nisva noč povedali, ne. Ti si v bistvu igralka. In to diplomirana igralka. Ja. Dobila si veliko nagrad. Kjera tako vloga ti je bila pa najbolj zanimiva, da si se v bistvu najbolj znašla v njej? Veliko jih je. Za film, mislim, sigurno nek tak čustven naboj nosi naprimer v Leru, ki je bil moj prvi film, takrat če sploh nisem bila na faksu niti. Evo, točno med pripravami na film sem zvedla, da sem sprejeta. Sem mislila, da si noseča. Ne, sem bila pa v filmu noseča, ja. Zdaj pa slovo, zdaj pa lahko kaj zapojeva. Ko si pa ti kaj pevsko? Ej, slabo, ampak je ful zanimivo, da me skozi kličejo za pevske projekte. Skozi. In vsake čečem, ej, jaz ne pojem. In vsi, kako ne? Če imaš agrofot, ja. Ja, ne greme. Neko češ, da imam tak zvonek glas, da so vsi bili pripričani. In tudi, ko grem risanke sinhronizirati, ful uživa in tako in pol kar na lepe moj lik zapoje. In sem sam, a se vi kjecate? Ej, Mojca, meni si bila fantastična gostja. Tvoja dobra energija je ful nalezljiva. Hvala. Ostani taka. Fantastična gostiteljica. Tako sem vesela, da smo se spoznali in res hvala za to popestritev. Ja, nič, dragi gledalci, vi pa pridite v Tržič na Kamnek. Uživajte. Čau. Pa. Čau.
Mm.